Jaz tega v resnici niti ne razumem. Napovedujejo tožbo, da bojo tožile mene, zaradi tega, ker so se nedostojno vedle v uradnih institucijah, kar je v bistvu nonsens. Glejte, povedal sem tudi največkrat popolnoma plastično, da ta moja izjava je popolnoma jasno vsakemu, kaj pomeni. Že funkcionalno pismenemu človeku ali pa celo elementarno pismenemu človeku je jasno, da sem želel samo povedati, da se nekdo nedostojno vede in to v skladu z knjižno slovenščino in v temu ne vidim popolnoma nobenega problema. Bistveno bolje bi bilo, da posvečajo pozornost drugim postopkom, to je, da se zazrejo sami vase, da pogledajo svoje delovanje, način svojega delovanja in da se v okviru poslanskih skupin dogovorijo, da se nehajo nedostojno vesti, da nehajo predstavljati slabo luč in pa metati slabo luč na ta hram demokracije, ampak da se začnejo obnašati kultivirano, dostojno in pa vredno svoje funkcije. To je vse. Predvsem se je treba zavedati, da gospod Stevanović zaseda drugo najvišjo politično funkcijo v državi in da je pričakovanje ne samo nas, poslank in poslancev, pač pa tudi javnosti do njega upravičeno na visokem nivoju, pa mislim, da se glede na enostaven način, na katerega je prišel do te funkcije, v resnici tega sam niti ne zaveda. Zapis na Facebooku, kot ga je sam včeraj zapisal, je označil poslanke Svobode za pocestnice in to je nedopustno. Glede tega že obstaja ena sodba sodišča v tej državi, ki je takšno ravnanje obsodilo in spoznalo tistega, ki ga je uporabil za krivega. In glede tega se gospod Stevanović seveda danes poskuša sprenevedati, ampak poslanke Svobode se počutimo užaljene, se počutimo označene in bomo zaradi tega, ker tega opravičila danes nismo dobile, tudi sprožile tožbo.